Živjo, sem Katarina Branisel in vabim vas na razburljivo virtualno druženje v četrtek 17. februarja ob 19. na Facebook in Instagram profilu Samsung Slovenija, ker bomo skupaj spoznali elito najnovejših pametnih telefonov serijo Samsung Galaxy S22. Prednaročila za nakup telefona, ki poskrbi, da je vsak dan epski, so že odprta. V času prednaročil vas Samsung nagradi z dodatnimi ugodnostmi, 120 € popusta na napravo in slušalkami Galaxy Buds Pro. Za tiste, ki boste telefon naročili v času našega prenosa, pa pripravljamo fotoizlet v jamo Vilenica s fotografom Nikolo Janušičem, ker boste spoznali še dodatne trike fotografije. Vabim vas, da ste z nami in izkoristite ugodnosti v skupni vrednosti kar 349 €. Veselim se vaše družbe v četrtek 17. februarja ob 19. uri na Facebook in Instagram profilu Samsung Slovenija. Se vidimo!